Zmerno nekaj. Poslušaj, Alan, zdaj pa moramo priti v finalni del pogovora. Grande finale. Grande finale, ja. In na temle albumu, če sem se jaz prav zapomnil, na komadu Rabim 2 poje Maja Martina Mrljak. Zvezda filma Pokrajina številka 2, ponovno tudi voditeljica, ki je bila na vire spotu Ti si vse, ki ga bomo videli na koncu. Ne, povej, odkot ste prišli zdaj skupaj, pa se malo razgovoriš o tem vašem krogu. Ja, glej, ta Kino Šiška, ki si ga zamudil, tam smo pač namreč gostovali ljudje, ki nam pač v nekem našem glasbenem smislu nekaj pomenijo in ki so se že srečali z nami na naši glasbeni poti. In recimo Maja Martina Mrljak je bila ena takih, pojavi se v videospotu Ti si vse kot Treverka. Marsikdo ne ve, takrat je bila stara 16 let. In nam se je zdelo kul, zakaj pa ne bi mi njo povabili, če pa tudi dobro poje. In je dejansko posadila svoj glas na skladbi Rabim 2. Rabim 2 je sodobna različica skladbe Rabim. Jaz tudi to omenim, jaz sem tudi omenim. Žal nisi, evo, spet si izpadl. Rabim 3. Morda. Dobre. 2030. Dobre. Ja, v glavnem neko tako sodobno gledalo časa, v katerem se nahajamo in z novim besedilom. Tako da je to morda ena taka zanimiva skladba, ki se nahaja na tem albumu Krog. Drugač pa so ene take pribliski, recimo Slovenski oktet je predelal skladbo Ti si vse. Ta je pa moja. Ta je pa moja. Moj top, vaš komad. Evo, ta je tvoja. Slovenski oktet, da? Slovenski oktet. S tem se tudi lepo zaključi tale album. Drugače pa trenutno promoviramo single in sicer Pod oblakom, ki je bil že na plošči Neki Rabim, da te ne pozabim. Zdaj je v neki taki indie rock, recimo, priredbi. Nam kot bendu je zelo všeč, da upam, da bo tudi poslušalce. Dobre. Jadranka Jura, sem jo prej omenila, je bila pa tvoja učiteljica pevke, ali kaj? Ampak prav? Ja, prva. Če bi bilo njeti, ne bi znal pet, ali kaj? Ne. To ne. Tako hodoni. To se je zgodilo, ko smo snemali album Vojna in mir in sem imel probleme z gasilkami, z grlom. In takrat sem se z Jadranko srečali, imeli so točno 1 uro. Je ona spet težil, da morate ven? Ne. Tudi ona je imela neki problem z grlom in ko so se dobro pomenila, je objevno bilo super. Dobre, in ona tudi je sodelovala na tem koncertu Krog. Ja, ona je zapela z nami Komu zvoni, zelo zanimiva priredba. Na koncertu, ki bo nekje koncu leta objavljen, bo to vse lahko izvedel. Zelo lepo. Če pa še v samem koncu z Mojco Malek, to moram nujno omeniti, je bila pa ona v bistvu je pa vam pomagala nekako, da ste pa vendarle preskočili ta, bom rekel, zvezde pa super zvezde. To pa mogoče je nekaj vrsti nezasluga. Lahko rečem eno. Ja, definitivno. Če bi danes imeli take voditelje, kot si ti morda, tudi na drugih televizijah. Ni takih voditeljev, ni. In Mojca Malec je bila taka, imela je odlično oddajo, takrat je bila recimo Roka, če se spomnite. Ko je predstavljala nove videospote, predstavljala je nove bende, igrala se je v živo. In ona je, mislim, da prva, ki nas je resno otvorila v ta medijski prostor. Takrat je bila tudi zanimiva stvar, ki je rekla, omenila, da sem jaz slovenski Anthony Kiedis, ki sem jo takrat še malo daljše veseli. In smo tudi zaradi tega nekega fajn občutka smo tudi nekako dali v skladbo Rabim. In evo, še danes, po 20 letih delovanja benda smo ostali super prijatelji in lepo je bilo z vsemi temi ljudmi delati ta album Krog in pa sploh koncert v Kino Šiška. To se da v trgovini čudovit, to je virtualno. To je A se ga že razprodati? Sveže, nimam še podatkov o prodaji, ampak mislim, da je dobro. Alan, preden si ima zavrtela moj najbolj priljubljeni Ti si vse, povej še, bom rekel, 2-3 stavke, da me boš pa ljubil, ko se boš dovolj furil, kaj si pozabil zaradi mojega betanja povedati. Pozabil nisem nič. Nekaj si ga, da nisi pozabil. Lahko rečem, da Društvo mrtvih pesnikov je hvaležno. Po filmu je to temo? To je po filmu. Tvoj najfilm je to, kaj? Nisi gledal. Si gledal, pa če je to tvoj najfilm, pravi. A če je moj, takrat je bil top. Dober film. Še danes se po krivici ni dobil Oskarja, veš, po krivici. Po krivici, ja. Celo po krivici.
Pa že dolgo se pogovarjamo z njim, da bi se srečali na kavi, Pa ne. Nimamo časa, niti on, niti mi. Itak da ne. Ipak je on Robi Williams, vi ste pa društvo mrtvih pesnikov. Ja, na drugem koncu smo, ne. To je, ni glih, Velenje, Ljubljana, Novo mesto, ni tako, ne. Ja, povej še, povej. Ja, to sem hotel reči, da pač hvaležni smo, da smo 20 let na sceni, zahvaljujoč super slovenski publiki, ki nas spremlja, ker če pač teh, ali pa vas ne bi bilo tega benda. Je pa tako, da malo smo pa žalostni, ker imajo dejansko danes slovenski bendi, ki šele ratujejo, se pravi, ki so na začetku poti premalo priložnosti, da se predstavijo in nekako bo tudi naša vizija pomagati takim bendom in nekako dobiti še neko novo ime, da ne bomo po morda, ne vem, čez 30 let še vedno isti bendi igrali po odrih po Sloveniji. Glede na to, da je to trenutno, mislim, da je tudi zelo aktualna tema slovenskih glasbenikov, kako je težko se prebiti, kako je težko povedati svoj komad, kako je težko sploh narediti hit, kako je težko, da ti sploh komad vrtijo. Mislim, da bodo to ljudje zelo dobro si zapomnili, da bo šlo iz tvojih ust v božje ušesa, pa da boste res, bom rekel, pomagali razni mladi, ne vem, tako si rekel, mislim, da si s tem zelo lepo gesto povedal na nas, kar mi je zelo dobro in ti vam čestitam. Hvala. Zelo dobro. Mi smo uspeli na festivalu Pop Delavnica, recimo tazga festivala danes ni, tam so igrali najboljši slovenski pop-rock bendi. To ni bila Ema, ampak je bilo pač, bi rekel, za to našo sceno. In evo, če bi danes recimo tak festival organizirali, smo že veliko naredili. Dobro je. Zdaj pa se jaz v tvojem in svojem imenu, ti reč adijo. Adijo. Dobre, poslavljam z mojo najljubšo od društva mrtvih pesnikov, Ti si vse, ki bo posvečen svoji punci Tini. Ona je meni še nekaj omenim, ne? Hvala vsem, ki si ta spot ogledujete na YouTubu. 330.000 ogledov. Res ne moreš... Takoj za Lady Gaga. Ne moreš verjeti, ampak očitno se besedilo dotakne. Dober komad, svaka čast za ta komad, večno, svaka čast. Dajmo. Adijo, lepo zdrav do naslednjega tedna, ko z nami ne bo društvo mrtvih pesnikov, ampak je zelo čist drug.